Vsak izvod gradiva, ki ga v knjižnici inventariziramo, praviloma takoj opremimo z nalepko, na kateri se poleg naziva knjižnice izpisujejo še signatura, črtna koda in inventarna številka. Včasih pa nimamo možnosti takoj izpisati nalepke, morda nam jih je zmanjkalo ali pa je tiskalnik na popravilu. V takih primerih si pomagamo z izpisno vrsto. Pokazala vam bom postopek. Najprej pripravimo datoteko, v katero bomo shranili podatke za izpis nalepke. V meniju Sistem izberemo možnost Urejevalnik izpisnih vrst. Kliknemo gumb Dodaj. Dvakrat kliknemo na segment Zaloga. Označimo razred Polje 996997 in kliknemo gumb V redu. Odpre se urejevalnik za izpisno vrsto. Vpišemo obvezni podatek Ime. Izberemo lahko poljubno ime, ki ostalim sodelavcem v knjižnici pove, da je to naša datoteka. Kliknemo gumb V redu. Novo kreirana datoteka se uvrsti v seznam izpisnih vrst. Nič objektov pomeni, da v izpisni vrsti ni še nič shranjeno. Kliknemo gumb Izhod. Naša datoteka je sedaj pripravljena. Poglejmo si, kako jo uporabimo za tiskanje. Obstaja več možnosti. Prva možnost. Ko imamo odprt urejevalnik za polje 996997, kliknemo gumb Izpiši nalepke. V okencu, ki se odpre, pri možnosti Izpis nalepk iz pustnega seznama izberemo svojo izpisno vrsto in kliknemo gumb V redu. Podatki za izpis nalepke so se shranili v izbrano izpisno vrsto. Z gumbom V redu zapremo urejevalnik. Druga možnost. Označimo polje 996997 na delovnem področju, kliknemo z desnim miškinim gumbom in iz menija izberemo možnost Dodaj v izpisno vrsto. Odpre se okence s seznamom izpisnih vrst. Izberemo svojo. Izbiro potrdimo z gumbom V redu in podatki za izpis nalepke označenega polja so se shranili v izbrano izpisno vrsto. Tretja možnost. Na delovnem področju označimo več polj hkrati. Kliknemo z desnim miškinim gumbom in iz menija izberemo možnost Dodaj v izpisno vrsto. Odpre se okence s seznamom izpisnih vrst, spet izberemo svojo. Izbiro potrdimo z gumbom V redu in podatki za izpis vseh označenih polj so se shranili v izbrano izpisno vrsto. V svojo izpisno vrsto smo pravkar shranili 7 definicij za izpis nalepk. Za 7 različnih polj. Sedaj pa poglejmo, kako natisnemo nalepke iz izpisne vrste. V meniju Sistem izberemo možnost Urejevalnik izpisnih vrst. Označimo našo izpisno vrsto in kliknemo gumb Pošlji. Izberemo definicijo izpisa Nalepka za gradivo in potrdimo z gumbom V redu. Odpre se okno za predogled in pošiljanje izpisa, kjer kliknemo gumb Pošlji. Natisnejo se nalepke, zatem pa program vpraša, če želimo izprazniti izpisno vrsto. Če so se nalepke pravilno natisnile, kliknemo Da. Tako je naša izpisna vrsta spet prazna in vanjo lahko shranimo podatke o novih nalepkah. Če izpisne vrste ne bi izpraznili, bi lahko ponovno natisnili nalepke za ista polja. Kliknemo gumb Izhod. Upravljanje izpisnih vrst je opisano tudi v priročniku COBISS 3 osnovna navodila v poglavju 4.6.